Vrtni kamin Palacete Sumatra, sredinski element za pripravo oglja, ki ga uporabljamo na eni in na drugi strani. Na tem primeru imamo žar ploščo s kamnom in kovinsko plato. Če nimate težav s prostorom in želite nekaj resnično edinstvenega in ekskluzivnega, je to pravi vrtni kamin Sumatra. Elegantno izdelan iz tehničnega kamna z bakreno streho je opremljen z dvojno kuhalno postajo. Delovni pult je lahko v barvi opeke ali skrivalca.